da je zemlja človekova, ne? Jaz tudi sem zdaj, ko sem slišala, se pravi človek, zemlja ni glas človeka, človek je glas zemlje. Tako je, ja. Kje si to staknil? Ja, to je en citat, en stavek od enega indijanskega poglavarja Seattla, pleme Skomiš, po njemu se tudi imenuje to mesto v Ameriki. On je takrat pisal predsedniku ZDA en odgovor in to je zdaj več variant na to temo, ampak v glavnem en stavek od tega teksta je tudi ta in se mi je zdel zelo, sem si ga pred mnogimi leti že prepisal in me je čakal nekako na to razstavo, ja, resnično, ja. Ker v bistvu zemlja, človekov odnos do zemlje, narave, širše, do okolja, Ja. naravni materiali, tvoje lokalno okolje, to so teme, ki jih ves čas od 80-ih let, jaz že vse več kot spremljamo, se pojavljajo v tvojem delu. Verjetno se ga pa še prej, ne, se te stvari že so nastajale, nastavki so bili. Ja, bi se začelo, seveda se je, ker enkrat ne pade nekaj iz neba, ne, ampak se je začelo že v otroštvu in pol skozi srednjo šolo, ker sem tam blizu, ko sem doma, je tudi ta Betnava in smo se veliko kot otroci že tam potepali pa igrali in na nek način bil skozi povezan z to naravo in pol se je z leti, ko sem videl, da me neka likovnost vedno bolj zanima, da v tem res uživam in pa tudi neka potrdila od drugih, od učiteljev in pedagogov, ko sem dobil, me je nekako to vedno bolj pritegnilo in tako sem začel potem nekako raziskovati naravo, se potepati po njej in na nek način neke zapise delati, ali samo v nek notes, v blog, ali pa kar v živo na samem mestu, da sem se tam tudi prepustil na nek način slikarstvo. Ker en del teh knjig, sicer v zgornjem prostoru, je tudi nastal na tem prostoru Bednavskega parka in tam si delal dobesedno z materiali, ki si jih tam na licu mesta lahko nabral in razen oglje, verjetno so si oglje sabo prinesel. In kar je obširen cikl nastal, ne? Ja, tam sem prav nekako želel, ponavadi se vedno, ko začnem delati, seveda nekje na samem, da ni nobenega okoli, ne. Tu pa sem si želel ta dvorec Betnavo, ne, predvsem ta park, kako rečem, izpostaviti, ker propada, je zanemarjen leta in leta že in na ta način potem tam so pa sprehajalci, ne, in jaz sem bil v centru na enem takem, je bilo to plesišče, ne, in sem si tam naredil atelje, ne, dnevni, ne, in sem prinesel s seboj pač akvarelni papir, pa oglje, ki sem si ga pač prej doma sam skuhal, pripravil. In to je bilo to, ne. Takrat je bila še okoli, ko je jarek, je bila voda, tekla voda okoli in tako da sem imel, da sem lahko tisti akvarel, potem ko sem to risal, sem lahko, kako bi rekel, namakal ta akvarel, pa sušil, pa potem pa sem drugi pigmenti, ne, pa sem kar tam okolici namiral. Od zemlje, potem vem, da sem koprive sveže, pa pol sem jih namakal, so dobile drugo strukturo, drugo barvo, potem plodovi so, nekaj to bilo preko poletja, bile robide, pa maline,
vse, kar je bilo, pa stara debla, propadajoča drevesa, ne, sem gor. In v bistvu brez nekega čopiči so bili, veje, pa Ena zelo taka primarna izkušnja, ti vtiskuješ v te tvoje liste, ne? Drugače kot, ko si ga pregledal, verjetno drugače, ko si nek motiv pred sabo in drugače kot, kadar ti delaš z materialom, ki je tam. Ja, tisto je bilo posebna izkušnja, ja. Seveda je drugače kot v ateljeju, ne. Tam na nek način, vse večinoma dneva si sama, pa pridejo ljudje okoli, pa eni pokukajo tudi, ne, pogledajo malo, kaj delaš, in so bili prav taki zanimivi komentarji, ne. Spravi, v bistvu si pa tam malo te angažirane kritičnosti in opozoriti na stanje Ljubljane. Ja. In se mi zdi, da tudi to angažirano kritičnost je v to razstavo vnesel tudi preko teh citatov, ki si jih dal na zunanjo stran izložb na razstavišču Lučke Kajfež Makataj, ker si te citate iz Večera, iz člankov Večerovih. Ja. To ni zdaj, ne, staroselci indijanski nagovarjajo v tistem drugačnem načinu, tiste, ko so bitje narave, ko imetuje lastništvo tega krasnega planeta. Ti citati so pa drugačni, ne? To so pa dejstva, operira z zrcaljenjem družbe. Zakaj si se za to odločil tukaj? Ja, mene je gospa Lučka že od nekdaj, to se pravi, berem njene članke, predvsem tu v Večeru, ne. V glavnem me je vedno nekako nagovorila in pa se vedno upaš, ne, da bo koga drugega tudi še, ne, predvsem politiko, ne. In predvsem tudi tukaj, ko s tem vabilom, ki sem ga dobil za ta eko, ne, se mi je zdelo smiselno tudi izpostaviti njo kot ene navodilno klimatologinjo, ne, saj jih je kar nekaj odličnih, ne, ampak ona kot neka, bom rekel, danes že starosta, ne, in da tudi drugi ljudje malo tako mimogrede lahko preberejo, kaj, ne. Želel sem tudi, to sem tudi rokopis svoje uporabil tudi zraven, tako da hotel to noto, ne, da posebnega pa angažiranega. Tako je, ja. Drugače ta spodnji prostor pa je malce drugačen, zato ker kot ena taka celostna instalacija postala, ne, kot ena taka postavitev s temi risbami iz različnih sicer okolij, med njimi Drava izstopa, pa tudi ena morska okolja. Pa seveda Ljubljana se pojavi z to tvojo risbo, ki pa je letos nastala. Ta je kot neka centralna risba, pa mogoče samo malo, vseeno, da se vrnemo malo v tem Vietnami, kaj ta risba je, odkot si jo vzel, ta vez, ki jo si že prej nakazal. Pa. Ja, pri tem dvorcu Vietnama, nesrečnem dvorcu Vietnama, ne, sem leta, ne, je bilo takrat nekako zagrajeno, vse samo odspre se fasada videla, seveda propadajoča, ne, ampak stopiti od zadaj na goriščno stran, ne, in videti to žalost, to zanemarjenost in tam sem tudi videl ene stare temelje, ne, ki so izkopani in tako so jih pustili, ko so odšli tile gradbinci. In vse to, kar je en del tega temelja Vietnamskega dvorca, par let bo še to trajalo, ne, bo se sesulo skupaj in bo konec, ne, tega, ne, upam, da ne. Upaš, da ne, ampak si zabeležil en del tega zidu, ne? Tako, ja, to je en del temelja, ne, tako da, ja, nažalost. Poziv umetnika, da pač Ja, opozarjal bom, dokler bom lahko, ne, bom po moje še, ne, ker imam še na to temo veliko za povedati, ja. Drugače pa bi jaz mogoče zaključila s tem,
način ti čuješ ideje, da se vrnem k naravnim materialom, recimo tukaj se uporablja tudi to, ne vem točno imena, ampak to je tisto Trstiče, ja. ob Dravi, verjetno, ne? Ja. Ki ti je tudi tako zelo blizu, eni postoliki, ne, Čovn, pa Draga, pa ti sam na reki, pa to. Ja. Potem ti to preneseš sem. In tudi zelo zanimiva je to zdaj že tretja pa četrta postavitev, ki jo vidim, ker pač ko pride kakšen obiskovalec, po navadi mlajši, imajo strašno veselje, da to po svoje uredijo, ampak ta primarnost materije, ki jo prineseš neki galerijski prostor, da čez nekaj drugega. Ja, pa želel se ne da bi zdaj s tem nekako posiljeval prostor z temi dravskimi naplavinami, pa tili kamni so pa stare struge, ampak nekako se mi zdi, da se čuti povezano z risbami, ne? Tudi to trstiče, v glavnem je tak kot neka zavesa, kot nek vhod v ta prostor, ki se mi je že od nekaj zdel res tak lep galerijski prostor, nekaj lahko zaključiš, ne? In tako da, pa hvala tebi, da si tako lepo razporedila, ne? No dobro, ja. Je pa zanimiv detalj tudi tega, da si direktno, brez vsakih stekle pa spartujev, nečesa, ne, slike so zelo, mislim, da so zelo direktne na steno, velike formate, tako čutijo vseeno ta tvoja poteza, ki pride res tam z njimi in doda to, da so direktno na steno. Ja, v bistvu bi steklo naredilo neki filter, ne? Nimaš tistega kontakta, ne? Kljub temu lahko to s prstom malo potipaš, ne? Pa ker je to fiksirano, ne izgubi, ne? Se ne zbriše, ne? In to so želel na ta način, kako bi rekel, praktično je res, da je malo vlage, ne? Da se zdaj čuti, ne? Tale, da se ja, nastanejo taki puhlički, ne? Ampak to je problem tega prostora tudi. Ampak drugače pa se mi zdi, da na nek način funkcionirajo kar vredno, ne? Kljub temu, da so samo prilepljene gor na steno, ne? Ta razstava tako nekako zaobjela, kaj, 10-15 let, ne, skoraj? Ja, dobrih 10 let, ja. Kakvi so tvoji vtisi zdaj, tako recimo, ko vidiš to delo nekako zbrano? Ja. Je vredno? Ja, jaz sem kar vesel, ja, tako da hvala lepa, ne, da sem lahko to postavil, ne, tak en izbor, ne, risb, ne, in ja, imam še drugače veliko, ne, ampak za eno tako galerijo mi je všeč, ja. Razstava Stojana Grafa je spremljevalni program v bistvu mednarodnega trienala 8. Eko, umetnost in okolje in vabljeni do 6. junija.